potete topi, poche, jeigu vidara, maiga, lipas, pavadintas, įdomu, kaip namas, įsivestas ir tikrai, povidaras, pamokyti, naivas, išduočia, kaip čia žadėlė, kaip reikia, pamokyti, kur yra jautas. Tukėlė, tukį, krimo pradavimo pozicijo, krimo pagomo, tai įgrįtila, atkratinti, reikia, sam, mumo predala, kaip visiems pripravljeno zakonodajo in verjamem, da bo kot samo minister nadaljeval in rešil se tudi še te zadevnike, ki jih čakajo. Hvala. Hvala, ministrici. Mislim, da je govorila o krvnih orehih, ne? Letos bo obilo vrudi, sreč bo tudi obilo sadja, tako da se bomo to dvoje skupaj lepo zmešali v stvari, verjetno kršle. Probleme, o problemih danes ne bi, probleme poznate, vsi pisali stvari, tako da so prioritete bolj ali manj jasne, če pa prioriteti niso jasne, bojo pa tako se same skristalizirale in prve. Bo biti sindikalni, pogajni, sindikalni vrst in vse postali skupni problemov, tako da o tem kaj podrobno ne bi govoril. Dve leti sem bil odsoten in bom potreboval tudi čas, da bom dodala dovolj korektne izjave. Stali se je, zdravstvo, pričakujemo, da je prvič, ko bo tudi na govore, kdaj mi stekl, kako se. V ponedeljek bomo naredili podrobnejše načrte in drug teden se pričakujem, da se bomo z nekaterimi ključnimi akterji slišal in sestal. Pod rokom 14 dni bo prvi sestanek tudi zaradi sanacijskih programov, da ne počasi grejo proti prvemu poročilu. Pa stike, je pa najprej, tudi se poznamo, prav vse poznamo. Tako ste nadaljevali, da je vse ministrice na stvarni štiti za to, što potrošku srčne bolezni, kakšne obliki poštidane? Za enkrat ostaja v takih obliki, kot je. Jaz se moram pogovoriti še s kliničnim centrom, potem pa upam, da bomo skupaj našli pot za korist otrok, ne za medsebojno tretiranje. Iz včerajšnjega vladnega sporočila po ustanovni seji izhaja, da vas ni bilo na seji, niti niso bili imenovani državni sekretarji, pa me zanima vzrok, zakaj niste bili imenovani oziroma zakaj niste bili na seji? Zato, ker so drugi ministri so imenovali, zato, ker so samo prevzeli druga ministrska mesta. Jaz se še s kandidatom nisem pogovarjal, zato, ker želim, ker bi brez zveze odločili, da bi tem se pogovarja. V naslednjem tedu bomo pa sosedi dolje z kandidati pomenili, vidim počasi in tehno sestav ekipo, ki bo kuva s tem problemom. To se ne da narediti tako skoraj v dveh početkih. Kje pa so kandidati? Daj, da se hvala lepa, to je dovolj za ministra, še za Ljubko ministra, to so te vprašanje, Petra Rosa. Sem že povedala, da gre v papežu in na zadnjem kralu. Hvala lepa, še eno vprašanje. Če pa bo pravo, da mogoče kaj od mojega znanja, pa bo se razakolala. Da si me vključil, mogoče za ministrstvo. Dobri mi občutki, za tega, ker si mi naredil zelo veliko, kar potrebuje tudi primo predajanje